Pozdravljeni vrtičkari, danes bomo spoznali rastlino, ki preprečuje nastanek rakavih bolenj in ugodno vpliva tudi na ostale bolezni sodobnega časa. No, naj povem najprej, da govorimo o aroniji. Aronija vsebuje številne koristne snovi, vsebuje dejansko številne vitamine, minerale in ostale koristne elemente. No, med vitamini vsebuje največ vitamina P, poleg vitamina P vsebuje še vitamin A, E, K, med vitamini B najdemo B2 in pa B9 in pa seveda tudi vitamin C. No, kar se tiče same izbere sadik aronije v vrtnarijah, svetujem, da izberemo starejše sadike, 4-letne in 3-letne sadike, kajti na ta način pridemo do pridelka že v tekočem oziroma prihodnem letu, odvisno kdaj jih sadimo. Naj povem, da jih sadimo v jesenskem ali pa spomladanskem času, vsekakor pa sadike v loncih sadite skozi celo leto, sadike v loncih pa seveda lahko naročite tudi preko spleta. No, tako kot sem že omenil, seveda prednostno izberemo 4-letne in 3-letne sadike, med aronijami pa najdemo številne sorte aronij, najbolj zastopana je črnoplodna aronija sorte Nero, ki zori konec avgusta. Naj povem, da sorte aronije postopamo zorijo seveda od konca avgusta pa vse tam do meseca oktobra. Če izbirate med različnimi sortami, kot je Nero, kot sem jo že omenil, Viking, Galicijanka in pa Hagin, boste zagotovo zadovoljni s pestrostjo aronije v vašem vrtu. Naj povem, da sorto Nero odlikuje najdebelejši plodovi oziroma debelejši plodovi v velikosti okrog 12 mm, odlikuje pa je tudi dokaj velika rodnost. No, aronija v domačem vrtu praktično raste v vsaki vrsti tal, ne sadimo edino kakšne močvirnate tla, no, če sadimo več rastlin, kar tudi priporočam, pa seveda sadimo kakšen meter in pol narazen v vrsti, če sadimo dve vrsti, pa 2,5 metra med posameznimi vrstami. Tako, nasvet o gojenju aronije najdete tudi na spletnem portalu Zeleni svet. Če želite še kakšne dodatne nasvete, pa nas lahko kontaktirate preko elektronske pošte info@zelenisvet.com. Kontaktni obrazec najdete tudi na naši spletni strani, lahko pa nas tudi pokličete na telefonsko številko 040-669-449. Želim vam veliko uspeha pri gojenju aronije.